vem seveda. Mislim, da če ne v dolu, pa do nekih poznanstv ljudi, kar je tudi dobra stvar. Nekje sem slišala, da, da se je rihta vloge, ne? Seveda, se to je naš namen. Če mi ne bo, sem pritožila. Ne, po mojem ne. To pa mislim, da ne. To ne vem. Itak. Ja, to je pa vse napisano v priporočili, tako da se prebere. Porka Madonna. Če ti bo, mi povej kak. Ne. Ne vem, če ne. Čeprav. Za enkrat mi ni, no. Ne vem, neposredno, neposredno mogoče. Ja, sigurno. To ti pa težko povem. To pa ni odvisno od društva, ampak od tvojih sposobnosti, izobrazbe in od tega, koliko sreče imaš, da si v pravem trenutku na pravem mestu pripravljen, kot je treba.